Mitja Rakov, ga poznaš ti? Poznam. Iz Brasloč. Ja. No, taj so ma zapeljala zdajle, vse veš, da ima Land Roverja, ne? Čuo sem prav. Ok, gremo. Leta 2017 je Mitja ženo med poletnim dopustom raziskoval porečje Čabranke na hrvaški strani. Čisto po naključju sem ta avto najdel zapuščen v gozdu in sem ženi rekel, zdaj ko tale avto, ko bomo nazaj se peljala, me spomnim, da bomo ta avto kupila. To je bila, tam je odločitev padla, da to peljemo domov. A ni bilo enostavno. 3-krat je moral k lastniku, s katerim se je vsakič pogajal po več ur. Mitja je avto odpeljal domov šele več kot mesec dni od prvega pogovora. Ko je Land Roverja 109, serija 2A, letnik 1970, pripeljal domov, še ni bil prepričan, če se ga bo lotil. Obnovo sem se odločil zato, ker je motor užgal in je šel. In pol je bil tu vzrok, da sem se lotil vseh ostalih stvari, pa da je tu prišel tak daleč, kot je zdaj. Najprej so avtomobil razstavili na prafaktorje, odstranili streho in karoserijo ter ugotovili, da jo je šasija najslabše odnesla. Dele so sortirani in zložili ter sproti obnavljali. Karoserijo je uredil Perger iz Preseri, motor in menjalnik so servisirali in na novo pobarvali, podvozje z zavorami vred pa obnovili. Sedaj je bilo treba vse še sestaviti. Tudi notranjost je dobila nove obloge sedežev in tal, ročice nove ročaje, inštrumente na armaturni plošči pa so temeljito očistili. Land Rover je po obnovi na bregu Žovneškega jezera bil videti kakor sredi stepe in njegov lastnik se je končno lahko malo spočil. Ker smo se s podobnim, malo mlajšim roverjem mojega sorodnika Milana pred veliko leti vozili na izlete, sem komaj čakal, da ga malo zapodim. A Mitja zelene luči ni prižgal. Ta avto po dežju se še ni peljal, tako da danes je malo smole, ker je deževno, ga tudi danes ne bomo mogli probati. No, vsem bom izkoristil, pa se bom vsaj malo sedel v tega lepotca in užival v tej čudoviti preprostosti. Evo, ročica menjalnika, ročica reduktorja, vklop 4-kolesnega ali običajnega pogona. To je vse, brez elektronike, vedno deluje. Land Rover je sicer dokaj velik avto, sploh tale 109, ampak zelo malo prostora je pa pri pedalih. Tako da, če imaš 46 številko noge, tako kot jaz, je prostora res malo. Se pa zaradi tega odkupi z dvoconsko klimatsko napravo. No pa poglejmo na hitro, kakšna je zgodovina tega klenega Angleža. Na starodobniških prireditvah Land Roverje redno srečujemo. Z enimi se obiskovalci samo pripeljejo, med tistimi, ki jih prodajajo, pa najdemo od zgodnjih modelov do poltovornih različic in takšnih z motorji V8. Land Roverjeva zgodba se je začela leta 1947 s tem prototipom, kjer so za osnovo vzeli šasijo in osi ameriškega džipa iz druge svetovne vojne. Že leto kasneje so na amsterdamskem avtosalonu predstavili novo terensko vozilo, ki je zaradi svoje preprostosti začelo osvajati ves svet. Manj znano je, da so pri Land Roverju izdelali prvi Monster Truck. Vozilo je bilo prilagojeno potrebam gozdarske službe. Le manjše število prvih vozil so imenovali Land Rover 80, nato pa vse do leta 1983 modela 88 in 109, kar pomeni medosno razdaljo v palcih. Leta 1983 so medosno razdaljo malce podaljšali, modela 90 in 110, in jo temeljito modificirali. 2 leti kasneje je prišel še daljši model 127.
Leta 1990 so ti terenci dobili novo ime Defender. Ob tem so jih pod kožo znova precej spremenili, najdaljši pa je postal Defender 130. Takšni so z rednimi posodobitvami dočakali konec proizvodnje leta 2016. Jeseni 2019 so na frankfurtskem avtosalonu obrnili list. Predstavili so novega Defenderja. Naslednji dan je posijalo sonce in šli smo se peljat. Mitja je roverja najprej zapeljal po asfaltu in motor dodobra ogrel. Potem sem le dočakal svojih 5 minut. Najprej malo po travi, nato pa po ozkem vaškem asfaltu. Obrnil sem in se navdušil nad ročico utripalk, ter jo počasi ubral nazaj proti Braslovčam. Nato je nekaj krogov odpeljal še Mitja in počasi smo zaključili. Pravi, da mora nekaj malenkosti še urediti in do takrat ga ne bi rad umazal. Pa uspešno pri urejanju zadnjih podrobnosti